Gledate Gorenjska poročila na GIP-TV. Materinski dom Gorenjske je včeraj odprl svoja vrata v Kranju, kar pa se ne bi zgodilo brez dobrotnika Vincenca Drakslerja. Izvedbo programa sicer omogočajo Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, 18 gorenjskih občin, Fundacija za financiranje invalidskih in humanitarnih organizacij in donatorji. Vesela sem, da lahko ministrstvo tudi pomaga, predvsem pa kaže ta objekt danes in vsi drugi, ki so po Sloveniji, predvsem pomen sodelovanja države, lokalne skupnosti in tam, kjer so seveda donatorji, grejo stvari mnogo lažje, tako da tudi iz mojega mesta kot ministrice za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. Hvala, gospod Draksler, za vaše sodelovanje, za vaše sofinanciranje pomembnih socialno-varstvenih projektov na Gorenjskem, če lahko rečemo širše, ker niso samo v Kranju, tako da res hvala tudi v imenu države za vaše donacije. Z donacijo Vincenca Drakslerja, to je kar 443 000 evrov, so pokrili celotno investicijo, nakup hiše, notranjo obnovo ter nakup pohištva. Najbolj zaslužen za ta materinski dom je gospod Vincenc Draksler, ki je v zadnjih 17 letih Kranju namenil skoraj 2,5 milijona evrov in pred nekaj meseci me je povabil v Švico, ker je imel idejo, da bi Kranju podaril še nekaj, in sva se pogovorila, kaj bi bilo primerno, kar se tiče infrastrukture in programa. No, povrniti smo se na občini zapodili v delo, poiskali tale lep prostor in se odločili, da bomo pomagali na način, torej da bo vsebina materinski dom, predvsem zato, ker gospod Draksler najraje poskrbi za mlade. Gre pa tukaj za fundacijo Vincenca Drakslerja, je pa specifičen primer takega obsega donacij, pa mislim, da na področju socialnega varstva nimamo druge v državi, tako da z tega vidika je res za pohvaliti, predvsem aktivnosti, ne, kjer da se v najbolj ranljive skupine, tako odvisnike kot matere, otroke, sedaj, mislim, to so res ene zgodbe, ki imajo poseben pomen, tako za lokalno skupnost, kot za državo, in jih je treba podpreti, se jim tudi jih izpostaviti in pa si želeti, da bi bilo takih posameznikov več. Tako je bila tudi Fundacija Vincenca Drakslerja pred 17 leti ustanovljena z dobrodelnim namenom pomagati mladim. Moje življenje je preteklo, in ženo smo se zmenili, da vse premoženje, ko ostane, žlahta ne dobi ne leva, ne desna nič, temveč samo za fundacijo, za kranjsko državo. Ne? In upam, da bojo Kranjci vsaj mehim posledovali moje, da bo pomagali fundaciji, da bo lažje delala in tega tako. Zaslužen je za nakup reintegracijskega centra v pristavi pri Tržiču za nekdanje odvisnike, obnovo prostorov v gospodarskem poslopju za delavnice in delovno terapijo, ustanovitev 5 trgovin za prodajo izdelkov in obnovo medgeneracijskega centra v Kranju. Včeraj pa so obrnili še en list za socialno ogrožene in odprli materinski dom Gorenjske, ki je imel do zdaj sedež na Jesenicah. Vaša dobrota ne pozna meja. Tokrat se prav z vašo pomočjo odpira materinski dom Gorenjske. Zakaj prav materinski dom? Zaradi tega, ker sem mislil za otroke in mati za otrok, to je nebudočnost. In to bi bilo tudi za Kranjsko dobro, če več otrok, da ljudje ne bojo zmera manj, temveč zmera več. In upam, da bo šlo tako tudi naprej. Društvo za pomoč ženskam in otrokom žrtvam nasilja Varna hiša Gorenjske, ki upravlja materinski dom Gorenjske, je s projektom začelo že leta 2009. Od 15. maja pa bodo tako prosilke za bivanje v materinskem domu lahko bivale na novi lokaciji s prenovljenimi prostori, ki tokrat ponujajo tudi zunanje površine.